21 od 33 reprezentativnih sindikatov javnega sektorja je danes podpisalo anekse k kolektivni pogodbi za javni sektor, kolektivni pogodbi za negospodarske dejavnosti in pogodbam dejavnosti in poklicev. Aneksi tako lahko začnejo veljati dan po uveljavitvi zakona za uravnoteženje javnih financ. O morebitnem jesenskem referendumu o tem zakonu pa po včerajšnji vložitvi referendumske pobude še vedno razmišljajo policijski sindikati. Predstavniki sindikatov so se dopoldne sestali z generalnim direktorjem policije. V koordinaciji sindikatov v Primorju danes ne bodo zaostrovali stavke, se pričakujejo napovedano izplačilo aprilskih in dela marčevskih plač. Če ga ne bo, bodo stavko zaostrili v začetku prihodnjega tedna. Izplačilo je v sredo ob obisku v Ajdovščini obljubljal tudi morebitni strateški partner Primorja, prvi mož podjetja Capital Group Julian Frost. Za celotno izplačilo bi potrebovali okrog 2 milijona evrov, vendar Frost ni pokazal dokumentov, ki bi dokazovali transakcijo. Sindikati so prepričani, da če podjetje ne bo izplačalo plač, zagotovo sledi stečaj. Delničarji Telekoma Slovenije bodo na skupščini konec junija med drugim odločali o uporabi bilančnega dobička v višini 119,7 milijona evrov. Po predlogu uprave družbe bodo 33,8 milijona evrov oziroma 5,19 evra bruto na delnico namenili za izplačilo dividend. V druge rezerve iz dobička bodo prenesli 42 milijonov evrov. Preostali del bilančnega dobička v višini skoraj 44 milijonov evrov pa se prenese v naslednje leto. Danes je Mednarodni dan muzejev, letos pod geslom Muzej v svetu globalnih sprememb, novi izzivi, nove pobude. Tudi slovenski muzeji so danes pripravili več prireditev. Na Ptujskem gradu so odprli stalno razstavo tradicionalnih pustnih mask ptujskega območja. Na ogled bodo odslej v prenovljeni grajski konjušnici, kjer so uredili muzejsko blagajno in trgovino. V Kranjski Gori se začenja 15. slovenska turistična borza, ki poteka v znamenju zelenega, zdravega in aktivnega turizma. Na borzi se bo nekaj več kot 120 slovenskih turističnih podjetij predstavilo več kot 100 tujim organizatorjem potovanj iz 26 držav. Največ zanimanja kažejo kupci iz Italije, sledijo pa Britanci in Nizozemci ter organizatorji iz nemško govorečih držav. Vreme bo danes še precej jasno, proti večeru se bo na zahodu zmerno pooblačilo. Jutri bo delno jasno z zmerno oblačnostjo. Najnižje jutranje temperature bodo od 1 do 7, najvišje dnevne od 19 do 23 stopinj Celzija. V nedeljo dopoldne bo še precej jasno, do večera pa se bo pooblačilo in ponekod pričelo deževati. Pihal bo jugozahodni veter, v ponedeljek bo deževno in hladneje. V dnevniku televizije Maribor ne zamudite. Mariborski otok tudi letos ne bo dočakal obnove. Na Ptuju so lahko občudovali in pokušali dobrote slovenskega podeželja. V Mariboru je ponovno zaživel Mednarodni festival kreativnih komunikacij Magdalena. Bodite z nami ob 18.